Zdravljeni, z vami sem Minka in danes bom odgovarjala na vprašanje, oziroma vam bom razložila, katera čakra ne dela, če vam nikakor v življenju ne uspeva tisto, kar si želite. Lejte, danes se ogromno govori o tem, kako ta zakon privlačnosti prinese vse v tvoje življenje, kar si želiš. In potem mogoče vzamete knjigo, recimo ena od mojih takih prvih knjig ali pa knjig, ki me je kar precej zaznamovala, je knjiga Skrivnost. In v glavnem pa bereš razne zgodbe, recimo Arnold Schwarzenegger, on si je zamislil, kako bo postal, kako bo imel najbolj izklesano telo in kako potem je pristal v tem, da je postal slaven igralec. Ali pa poslušate ne nazadnje Joe Dispenza, ki njegova zgodba, verjetno jo poznate, pri dobrih 20 letih je na triatlonu, zdaj na pamet govorim, mislim, da prav, pač to je tisto, kar je ostalo v moji glavi. Potom nekih nesrečnih naključij bilo tako, da ga je neka gospa povozila in je pristal v bolnici in ta pristanek v bolnici je bil z diagnozo polomljena hrbtenica. Če gre na operacijo, je možnost, da ne bo invalid, ampak po vsej verjetnosti bo invalid. Če ne gre na operacijo, bo invalid. Se pravi, v vsakem primeru je tam bo invalid. In on pravi, edino, kar mi ostalo, je moja glava in moje razmišljanje. In on čez 3 mesece je odkorakal iz bolnice. Takih zgodb je ogromno, ampak vseeno so tako neverjetne za nas navadne ljudi, ki rečeš, kako tem drugim ljudem toliko uspeva? Si zamisli, pa kar dobi. Si zamisli, pa dobi. Ne vem, v roke, pa če sem pripisali mizi razne knjige, recimo knjiga Moč, to je nadaljevanje knjige Skrivnost. In tukaj noter je naslov, kako igrati. In je zgodba, dobro poznate zgodbo Lensa Armstronga, no, jezik se mi lomi, v glavnem, Lance Armstrong je zbolel za rakom na modih in edino stvar, kar je imel razmišljanje o tem, kako bo zmagal, kako bo prišel do, kako bo zmagovalec na Tour de France. V glavnem in dejansko je prišel do tega. Dobro, kasneje so se pokazale raziskave, da je uporabljal doping in tako naprej, ampak kakorkoli premagal je raka. Potem naslednja zgodba, recimo, če preberete knjigo, imenovali so jo Dvoje src. Notri je zgodba, kako avtorica te knjige je bila postavljena kot vodja tega plemena čez puščavo, to je, govori knjiga o aboriginih, v glavnem in kako bi mogla priskrbiti vodo, hrano in kako ona tega ni znala. In kako je bila obupana, meni ne gre, ne gre, ne gre, pomagajte mi, vsi bomo umrli. No, v glavnem, njena zgodba je tako, da ko je ona postala voda in je občutila vodo povsod, se je voda pokazala. Tako enostavno je tako, ti postaneš, občutiš vodo, pa jo dobiš. Ampak v normalnem življenju tako ne gre, je to tako. In dejansko vse deluje na bazi frekvenc. Če si predstavljamo, da neka zadeva, ki si jo želimo, je na neki določeni frekvenci. Če mi želimo, da to hitrejš pride v naše življenje, mi potrebujemo, mi moramo sebe spraviti na višjo frekvenco. Kako pa zdaj to narediti? Kjera čakra mi ne dela? Kaj gre na robe, da enostavno nisem na tej vibraciji uspeha. No, to je pa nekaj, kar vas bom učila v šoli, začnemo naslednji teden. Pripravljam, in sem ga že imela, tak spletni program, 8-mesečni program, druženje vsak teden, enkrat na teden, vsako sredo zvečer ob 8, eno uro, uro pa pol druženja. In bomo predelali, katera čakra ne dela, katera čakra, kako počistiti korenine družinskega debla. No, zdaj pa poglejmo to, kar si mi želimo. Želimo si, ne vem, recimo, dajmo pogledati najprej zdravje. Nekdo, ki nima zdravja, si želi najbolj zdravje. To je edina stvar, ki ga zanima verjetno. To, kar šumi od zadaj, je naša Karla, ko brusi
nohtke. V glavnem, se pravi, če je po družinskem deblu vedno pomankanje in vi si želite iti na zdravje, se pravi pomankanje zdravja ali pa financ, in vi si želite ravno nasprotje, se pravi, bo vse en treba iti v korenine družinskega debla in pogledati, kaj se tam skriva, ker če je tam noter neka koda pomankanja zdravja, denarja, sreče in tako naprej, se pravi, to treba počistiti, to kodo, da lahko greste naprej. Enostavno, tako grejo zadeve. Zdaj me je prešinil, a veste, kaj bom danes še zadarilo? Vsem tistim, ki se upišete v program, spletni program šole, tako dobite dostop do meditacij, ki so že posnete, poleg tega dobite eno knjigo iz mojega programa in zdaj pa počakajte. In dodala vam bom zraven poslala še tole kartico, takole kartico. Kaj je to? To je matrica izvorne kode svetlobe. To je matrica, zadej piše Divine Touch of God, se pravi, sveti dotik Boga. To je kartica, v bistvu, to so tri kartice v osnovi v eni in to date tja, kjer želite dodatno pomoč, dodatno moč. Ta matrica izvorne kode svetlobe je tako močna, da jo lahko jo date poleg vzglavnika, pod vzglavnik in dejansko deluje na to, da se čez noč hitreje obnavlja vaše energijsko polje. Ker prav te kode pomankanja zdravja, sreče, denarja ležijo najprej v energijskem polju in ker imamo mi v tem energijskem polju zapis, lahko je to naš karmični zapis, se pravi, da se mi učimo kot duša presešti pomankanje, ali pa strah glede pomankanja, ali pa preganjanja, vse to bomo predelali. Ali pa, da se nekaj vleče po družinskem deblu in enostavno je čas, da ste se mogoče vi javili v vaši družini, jaz sem ta, ki bom vse počistila. In zdaj se mogoče sprašujete v svojem življenju, pa zakaj ravno jaz, zakaj moji bratje, sestre, vsem laufa, a jaz se kar vrtim v nečem. Možno je, da vi kot duša ste se javili, da boste vzeli vse, kar je slabega nase in da boste vi predelali to, zaradi tega, da se enkrat za zmerom počistijo kode. Kode pomankanja, zdravja, denarja, ljubezni, kode alkoholizma in tako naprej. Vse to bomo delali v tej šoli, sistematsko. In začeli bomo s korensko čakro, ker korenska čakra je dejansko locirana na dnu hrbtenice. In zdaj mogoče pomislite, a pa je to zame taka šola? Ja, če te hrbtenica boli, je. Če imaš težave s križem, seveda je. Zakaj? Zaradi tega, ker korenska čakra je povezana s temelji, s koreninami. In ti ne moreš, če si predstavljate naravo, če imaš korenino kot korenček, ne moreš imeti krošnje kot hrast. Je nemogoč. Ti, če želiš imeti krošno kot hrast, moraš imeti tudi korenine kot hrast, se pravi močne, stabilne. Ne more biti ena korenčkova ali pa petršiljčkova korenina. Ne? In če vidiš, da, kako veš, da imaš težave s korensko čakro? Če te pogosto boli križ, če imaš slabo kri, če imaš nizek imunski sistem, če imaš šibke kosti, če imaš šibke noge, šibke take, ki bi stal na dveh palčkah. To pomeni, da je tvoja korenska čakra močno izpraznena in da je čas, da pogruntaš, kaj se dogaja na tem energetskem nivoju, da vse to pol pribavljaš v svoje življenje oziroma, da nikakor ne zmoreš narediti nekih korakov naprej, nekih odločnih korakov in gledaš druge, zakaj drugim tako enostavno gre. Zato, ker imajo korensko čakro močno. In te stvari bomo delali sistematsko. Seveda, lahko sami vzamete knjigo, ko imajo čakre žur, začnete delati po njej, začnete čistiti vsako kodo posebej in greste predelati vse tisto, kar je pomembno, da predelate. Naslednja stvar. Recimo, očetovo zdravljenje. Ne? Očetova energija je povezana s korensko čakro.
In to, kar ste vi od svojega očeta dobili v mladosti, in če vam je oče ves čas govoril, kako niste dovolj, kako ni v redu, kako, ali pa ste se bali mogoče očetove energije, korenska čakra. Je treba iti v korenine družinskega debla in pogledati, zakaj je bil vaš oče tako ranjen, da ni mogel dajati ljubezni, da vi pridete do te ljubezni, da objamete tudi očeta in hkrati pozdravite sebe. Ja, mogoče se bolj enostavno sliši, ampak ja, to je nekaj dela, nekaj dela. Zakaj sem tako prepričana, da je to en tak sistem, ki vam bo pomagal do tega, da boste dejansko v 8 mesecih, tako kot bi se na novo rodili? Veste zakaj? Zato, ker sistematsko gremo korenska čakra, od hrane, oblačila, dejavnosti, do meditacije, vsakič delamo meditacije za čiščenje prav določenih zadev, in to gre, energija gre skozi mene, pa če to so vodene informacije, rečemo, da imam dar. Ta dar delim naprej. To ni nekaj, kar sem se naučila, ampak enostavno, odkar sem začela delati na odpuščanju, dejansko se je ta kanal intuicije močno povečal. No, zadnjič mi je ena gospa napisala, če sem že v kakšni šoli ali pa če sem kje pisala, kako povečati intuicijo. Ja, tukaj noter v tej šoli bom prav to učila. Kako povečati intuicijo? Ker, lejte, te informacije, ki so, zdaj pa pojmo na zgodbo Nikola Tesla. Nikola Tesla, vsi jo poznamo, ne? Nikola Tesla je pogruntal izmenični tok. Nikola Tesla je 100 let, no, 50, 70 let pred tem, preden je bila sploh možnost ta daljinski upravljavec, izumil daljinski upravljavec. Kaj je še izumil? Pač tisoč in eno, en patent je imel glede elektronike in vse te zadeve je on v glavi razvil in dejansko, preden je narisal načrt, je on imel že vse potrjeno v glavi. In kot otrok je trpel za depresijo, ni končal študija, pač enostavno te zgodbe teh ljudi, ki so naredili neke premike v življenju, so vse povezane s tem, da življenje jim je dalo limone, naredili so pa limonado. In v to verjamem, da pa lahko naredi čisto vsak od nas. Da če imaš limone v svojem življenju, nauči se, kako delati limonado iz tega. Nauči se, kako v bistvu sebe prestaviš na drugo vibracijo, na drugo frekvenco, da lahko se tisto, kar si želiš, pride v tvoje življenje. No, tako da v glavnem ta šola, zavestno ustvarjanje, spodaj imate povezavo, vas bo vodila mesec za mesecem skozi to, da se boste naučili zavestnega ustvarjanja in da osvojite sistem samoozdravljenja. Ker kaj pomeni samoozdravljenje? To pomeni, da se ukvarjate s sabo in ne potrebujete tisoč in enega zdravilca, da letate od enega k drugemu, ampak se začnete ukvarjati s sabo. Ne rečem, da kakšen zdravilec ne naredi zelo dobre zadeve, ja, absolutno, ampak iskreno povedan, jih poznam bore malo, tistih pravih. Tako da v glavnem, ja, tole kartico, matrico, izvorne kode svetlobe boste dobili še za darilo. V glavnem, v vsakem primeru, lejte, če beremo te velike citate velikih ljudi, logika vas pripelje z točke A do točke B, domišljija pa vas popelje vse povsod. Ja, seveda. In potem, zdaj, če spremljate recimo delo Joe Dispenza ali pa če berete njegove knjige, on govori o črn prostor za prostorom. Meni deluje to tako, črn prostor za prostorom. Ampak kar pa meni deluje logično, je pa to, kako se splakujejo možgani. Kako v bistvu z dihanjem potegneš energijo in splakneš možgane. In ko splakneš možgane, splakneš to epifizo, se pravi drobno žlezo v možganih, ki je tukaj noter, točno v geometrijskem središču možganov, ali glave, točno tam noter je drobna žleza, ki je ključnega pomena za to, da se poveča intuicija. In ko se poveča intuicija
in ko počistiš strah. Ker pogledaj, ogromno ljudi ima dobro intuicijo in dobi preblisk, nared to. Ampak so tako močno okuženi strahom, da ne naredijo nič v življenju. In je čas, da počistite tudi ta strah stran. Zdaj pa na katero čakro se se usede strah. A vam povem na katero? Tle gor, na sedež duše, na srčno. Tle gor sedi strah. Ker ko tvoja duša pošlje neko informacijo, nared to, da dejansko ta energija strahu tako močno lahko preplavi, da dobiš občutek tesnobe, da dobiš občutek, da ti nekdo sedi tle gor, da dobiš občutek lahko celo panični napad, ne moreš dihati. To je strah. In to se da počistiti. V prvi tej moji šoli, kar smo delali, je bila tako zelo gosta energija. In ko sem delala s to skupino, ko smo delali eno meditacijo, sem občutila, da je tako gosta energija nekih programov po družinskem deblu, da deluje tako, kot da bi imel katran na hrbtenici. Pač prav katranasta obloga. Če si predstavljate, kako delamo to izolacijo, da ne teče voda, recimo, če nekaj zidate, ne? Ta katran, ki ga segreješ, dejansko tak občutek sem imela, da imajo ljudje tako močno zapečen to na svoje energijsko polje, da dejansko se ne morajo zluščiti ven. Jaz smo delali čiščenje tega, vam povem, da dejansko se poda z meditacijo, počisti te celo težke usedline, energijske usedline in ko pa zraven dodate, kako to uporabljate, to matrico lahko tudi na spletni strani naročite. Vam bom dala od spodaj povezavo. V glavnem, jo lahko date na določeno mesto. Tam, ker bi radi dodatno pomoč, si jo lahko date, lahko celo date, to je tri delčki so, si date na tri dele in date vsak delček na podplate čez noč, da to čez noč deluje. Zdaj, če se zgodi, da ne morete spati, v tem primeru jo omaknete, pač sprobavate, kdaj boljš deluje. Lahko date eno denarnico, da tudi v denarnici kaj pomnoži. V glavnem posod tam, kjer potrebujete malo dodatnega zdravja. To je osebne narave kartica, to pomeni, da jo ne podarjate drugim osebam. In tako da jo imate lahko, lejte je tako preluknjena, da jo lahko date tudi na vrvico in jo obesite recimo kar takole na srčno čakro in deluje direktno. Zdaj pa kaj je tukaj zadej? Timus. Timus je pa inkubator imunskega sistema. Enostavno se dviga imunski sistem. Ja, vse je mogoče tistemu, ki varuje. Ja. Ampak, če je to tvoje energijsko polje tako okuženo z nevero, se ti lahko še bolj trudiš, da si ponavljaš verjamem, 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 enostavno ne gre. A spomnite mogoče filma Peter Pan. Peter Pan je potem odrastel in tega Petra Pana odraslega igra Williams. Ta, ki je naredil samomor, pa kasneje, sam sem pozabila Robin. Nekaj taga, v glavnem, se ni pomembno. Ampak v glavnem, zgodba zadej. On je pozabil, kako pomembno je pozitivno razmišljati. Ujel se je v svet realnih ljudi. Hodil je v službo, bil je utrujen. In potem je spet pristal v tej deželi, ne vem, kako se imenuje, v glavnem tam v tej pravlični deželi. In v glavnem so ga začeli spet te otroci učiti, kako pomembno je sanjati. Sanjaj in boš letel. Misli vesele, misli in boš letel. In to je tako pomembno. Vsakič, ko mi potrjujemo to vero, ne? In zdaj, zakaj sem se na to spomnila, tam je ta zvončnica, ki reče, vsakič, ko nekdo reče, ne verjamemo vile, ena vila umre. In se pravi, kako pomembno je verjeti v ta nesnovni svet, da nekaj obstaja, sploh pa, da obstaja Bog, ta ljubeča inteligenca, ki želi, da mi kot njeni otroci otroci Boga, kot njegovi otroci, dejansko živimo dobro, da živimo v ljubezni, da živimo v zdravju,
da živimo v harmoniji, ampak res pa je, da vsak od nas ima to energijsko polje, ki ne zgine samo od sebe, ampak dejansko je treba vzeti v roke lopato in začeti kidati. No tako, in če čutite, da je čas, da v vaši družini nekdo pokida, lejte, lotite se tega, kar samo od sebe pač ne bo zginilo. Ni, da vzameš čudežno palčko pa rečeš, to zgine, ali pa vzameš arabel in prcen pa zavrtiš pa zgine. Ne. Pač enostavno je potrebno vzeti si čas, začeti se ukvarjati s kodami in jaz vas bom vodila potem in enostavno delati meditacijo za čiščenje vzorcev. No, zdaj pa gremo na ta zadnjo knjigo, ko imajo moški hormoni žuga. Veste, kaj mi rečejo ženske? Ta knjiga verjetno ni zame, ker je za moške. Oh, še kako je za ženske. A veste zakaj? Ker ženska, ki je v moški energiji, kaj se dogaja, tvori moške hormone in ko ona tvori moški hormon testosteron, adijo njeno zdravje. Mena deluje takole, predmenopavza se začne prezgodaj, poraščena postaja na delih, ki niso normalno za ženska, da je poraščena. Enostavno, njen sistem se sesuje, začne se rediti, pač postaja možača. In moški, ki je pa preveč v ženski energiji, se mu pa tvori estrogen, kar pa spet ni v redu, ker mu začnejo rasti prsa, kurja prsa, ker se mu glas začne dvigati in ker enostavno, ker mu pade pač moška spolna moč. In ta knjiga vas bo vodila prav po tem, lejte, zdaj se mi je odprlo na strani 204. Moški, ki ima program, ženskam ne smem zaupati. Vse ženske me izdajo, vse ženske me razočarajo. Je nemogoče, da bo najdol lep partnerski odnos. Zdaj pa mnoge ženske ste pa moška energija, tako kot duša. In ko ženske grejo preverjati to, vse ženske me izdajo. Wow, kako je to možno? Vse ženske me razočarajo. In take ženske delajo v moških kolektivih, ker imajo tako ali tako predznak, ženskam se ne da. Ljubezen pomeni smrt. Bojim se izgubiti nadzor. Strah me je izdaje in tako naprej. Se pravi, tukaj zadaj govorimo o zgodbi ene od mojih strank, enega gospoda, ki dejansko iz večjih življenj privlekel vedno izdajo ženske. Vedno ga je ženska izdala. Vedno je zaradi te izdaje pristal, mislim, je bil ob življenje. In seveda je njegov program, da vse ženske me izdajo in po eni strani tako hrepeni po ljubezni, po drugi strani jo ne more najti zaradi tega, ker tako privlači, ne to, kar si želi, zdaj pa pojmo spet na manifestacijo, on si lahko tisočkrat predstavlja ljubečo, ljubezensko zvezo, ampak njegov program je, vse ženske me izdajo. Dobil bo krasno žensko, ki ga bo izdala. Vedno, ker program našega energijskega polja določa našo vibracijo in ta vibracija potem vpliva na to, kaj mi ustvarjamo v svojem življenju. Ali pa, če grem naprej, na recimo strupen moški, narcise bomo obdelali. Narcise. Ogromno je tega, ogromno je tega. In če živite skupaj z nekom, ki ima narcisoidno osebnostno motnjo, lahko je to, ni nujno, da je to zdaj oče, mož, šef, lahko je mama, lahko je tudi ženska, seveda, da se razumemo. Ampak taki ljudje enostavno ne prenesejo vašega dobrega ali počutja ali vaše sreče, ne prenesejo tega, da vam gre dobro. To je v bistvu osebnostna motnja. In kako v tem primeru preživeti? A se lahko boriš proti taki osebi? Kaj moraš narediti? No, seveda, tukaj noter pišemo o tem. Glejte, strup je narisan. Don't touch it. Ne dotikaj se tega. Zdaj pa kako preživeti s tako osebo? Ja, moraš vedeti, kaj je treba narediti, zaradi tega, ker če ste v odnosu s strupenim moškim ali če imate odnos s strupeno žensko, boš pač imaš neko kodo v sebi, da privlačiš strupene ljudi, ali pa da imaš mogoče, misliš, da si Herkul in da boš rešil vse ljudi, pa iščeš najbolj zavožene, ti jih boš rešila ali pa rešil. Tako da v glavnem, strah me je izgube svojih dragih, strah me je izgube varnosti, moram služiti,
tej osebi, moram biti sužen. Tudi suženjstvo predelujemo, tudi iz preteklih življenj suženjstvo. Tako da kar zanimivo potovanje se nam obeta teh 8 mesecev. Dejansko vse to, kar sem napisala v 5 knjigah, sem dala v spletni program. Recimo, moj program je bil, moram biti sužnja. Strah me je, da me podjarmijo, strah me je posilstva, strah me je javne sramote. Pač dejansko marsikaj od tega sem predelovala, ker je bilo povezano dejansko s programom moje duše. Tako da ja, če vas pokliče, da skupaj predelamo te zadeve, ali pa recimo, moram biti popolna. Je nemogoče, pač si človek, ne moreš biti popolna. Ne? Pa berete mogoče še kakšne tranče, kjer je 7 nasvetov za popolno ljubezensko zvezo. Daj no. Pač to je nemogoče, ne? Moram tekmovati z drugimi ženskami. Ta program ima ogromno žensk, ker se prenaša po družinskem deblu, ker je nekoč veljalo, da ženska, ki se dobro poroči, dobro živi. A ne? Koga bo ujela? Zase menim, da sem napaka. Za vse tiste, ki ste bili nezaželeni ob rojstvu, oziroma ste se rodili takrat, oziroma ste nastali kot napaka. Ne? Recimo, zanositev je nastala kot ups, spodrslaj. In potem, recimo, če niste bili sprejeti strani očeta, jezna sem na vse moške. Moram biti, čustva moram potlačiti, jezna sem na svojega očeta in tako naprej. V glavnem, vse te zadeve bomo predelali, zaradi tega, ker enostavno kode zgodnega otroštva, programiranje v maternici, občutja vaše matere, ko je bila noseča za vas. Koda vašega rojstva, kaj je vaša mama doživljala ob rojstvu. Vse to se zapisuje na vaše energijsko polje. Tudi koda babice. Ne vem, če poznate to. O tem piše Anastazija v teh svojih knjigah in pravi, da prva oseba, ki se dotakne otroka, ko se rodi, ga zaznamuje s svojo energijo. In lejte, po večini se rodimo pač v porodnišnicah. In to je nek mehanizem. In ta babica je bila lahko preutrujena, preveč porodov naenkrat. Ta babica nas je zaznamovala. In vse to se potem odraža na našem energijskem, na našem delovanju. In v življenju imate včasih lahko občutek, da je vsega preveč, da je življenje pretežko, da ne zmorete. Ja, zaradi tega, ker je to energijsko polje tako obremenjeno, da enostavno ne zmorete. V glavnem, tole bo še dodatna pomoč, tale matrica izvorne kode svetlobe. To boste dobili za povrh eno mojo knjigo, zato da boste lažje delali po njej. Če jih že imate vse, boste nekomu podarili naprej. Predvsem obilo znanja in že takoj v opisu dobite dostop do vseh meditacij, tako da lahko delate tudi že naprej greste pogledat meditacija za odpuščanje, meditacija za čiščenje korenin družinskega debla in že začnete delati potem. Zdaj mogoče se vprašate, koliko so to dolge meditacije, to je 10, 15 minut, 20 minut, 5 do 15 minut povprečne. In zdaj, če gledate, a si lahko vzamete na dan v 24 urah pač 15 minut za dekodiranje. Ne vem, mogoče je pa čas. Jaz, ko sem začela to moje potovanje dekodiranja moje podzavesti, sem enostavno šla v spalnico in sem rekla, zdaj jaz rabim mir, zato ker čistim svojo podzavest. Poj, kasneje sem pa rekla, jaz grem v spalnico, zato ker imam zmenek z Bogom. In sem imela zmenke z Bogom. Ker enostavno, pač na en način si moraš odtrgati nekaj časa za sebe in te zmenki z Bogom, vam povem, so krasni, krasni. Zaradi tega, ker ja, zdaj imam še te kartice, sveti dotik Boga. In te kartice, zdaj zaenkrat vam ne bom niti razlagala, od kje sem to dobila, ampak ja, mi je bilo dano, da sem do tega prišla. Tako da in sem tako hvaležna. To pomenijo te zmenki z Bogom, ki te dejansko pripeljejo do nečesa, da si lahko samo še bolj hvaležen in še bolj ponižen,
Ker dejansko vidiš, da se ti v življenju dogajajo čudeži. In to isto želim vam. Isto. Da se tudi vam začnejo v vašem življenju dogajati čudeži. Ja, ne moremo vsemu slabemu uiti, nemogoče. Pač so določene stvari, ki jih moramo predelati. Ampak včasih, če imamo mečkam pomoči, je pa potem lažje. Veliko lažje. Tako da isto vam želim. In ja, meni je pomagano in želim pomagati tudi vam. Tako da uživajte, vse dobro vam želim. In ja, spodaj so povezave, kliknite, poglejte, pa boste videli. Sledite navodilom svoje duše, naš druga. Uživajte.